Predstavljamo vam vozilo Audi A4 Avant z dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2019 in ima prevoženih 110 465 km. Vozilo ima nameščeno zadnjo vlečno kljuko. Zadnji spuščni lonec je v odličnem stanju. Zadnje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so prav tako v odličnem stanju. Desna stran vzmetenja ter vse komponente vzmetenja so v odličnem stanju. Rezervoar goriva je brez poškodb v odličnem stanju. Leva zaščita podvozja brez poškodb v odličnem stanju. Desna zaščita podvozja prav tako brez poškodb v odličnem stanju. Levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so v odličnem stanju. Enako velja na desni strani, kjer so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Zaščita motorja spodaj brez poškodb v odličnem stanju. Prednji odbijač vozila prav tako brez poškodb v odličnem stanju. Prednje levo aluminijasto platišče brez poškodb v odličnem stanju. Pneumatike letnik 2020 in 4 mm profila. Levi prak vozila brez poškodb v odličnem stanju. Zadnje levo aluminijasto platišče brez poškodb v odličnem stanju. Pneumatike letnik 2021 ter 6 mm profila. Zadnji odbijač vozila je brez poškodb v odličnem stanju. Zadnje desno aluminijasto platišče brez poškodb v odličnem stanju. Pneumatike letnik 2021 ter 6 mm profila. Desni prak vozila brez poškodb v odličnem stanju ter prednje aluminijasto platišče na desni strani brez poškodb v odličnem stanju. Pneumatike letnik 2020 in 4 mm profila.